ene parih testih, malo bolj športnih, pa takih nizkih avtomobilov, je zdaj končno na vrsto prišel spet en Terenc. Ampak za razliko od vseh unih križancev pa SUV-ev, je ta tukaj zadi dejansko sposoben terenske vožnje in to kar orang. Tale ni tipičen mestni SUV, oziroma sploh ni SUV, ampak je pick-up in to je Ford Ranger, ki so ga mi dva prvič dobila na test. Sicer tole ni Raptor, ampak je lih tak ful sposoben in za enega povprečnega uporabnika oziroma nadpovprečnega uporabnika je tu ful dobra igračka. Sicer je pa tak tale Ranger nima kišnih oblikovnih presežkov od prej, ampak ima pa en kup takih kozmetičnih dodatkov, ki ga naredijo ma bolj posebenega, pa še ma bolj upadljivega. Tako kaj Primož rekel, res samo par kozmetičnih popravkov je doživel ta Ranger, tudi na sprednji maski pa na lučeh, tok, da zgleda malo bolj sodoben. Zadek Ranger je pa pokaže točen to, kar vemo že od kombijev. Zadnji del pick-upov se ne da neki konkretno spremeniti. Prostora za luči je res malo, tako da so lahko samo pokončne in tudi tukaj ni prišlo do večjih sprememb. Je pa tale Ranger kar konkretno naložen z opremo tako noter kot zunaj, tako da zdaj bo pa Primož pokaže še, kako zgleda kason. Ena izmed stvari, ki me res všeč na temu Rangerju, tale rolo, ker recimo tale prtlažni prostor, če bo temu tukaj rekli ščit pred zunanjimi vplivi, je dokaj simpel za uporaba. Pa tudi recimo zmanjša poraba zaradi tega, ker se na to cest tale zrak v bistvu ne nabira, ampak gre čist, se ne vrtinči. Pol imamo tale polička, ki je priročna za vse, res praktično za vse, lahko se usedeš, imaš kakšen piknik, pa še ta ogromen prostor, kamer spraviš, kar češ. Pa da ne pozabim, s prenovo je tale Ranger dobil tudi eno tako zadrževalno vzmet, da se tale vrata ne odpirajo več tako na trdo oziroma da ne vsekajo navzdol, ampak jih tako počas malo zadrži. Tale plasa v bistvu iz taha trpežnega materiala, tako da lahko prevažate tudi kakšne malo bolj take nerodne stvari. Strešnje sanje oziroma tale rolo ima tako v stran take cevke, da odvaja vodo, če se pač nabira. Pomate pa še tale štrikc, da lahko pol tale rolo potehnete nazaj. In to je to. Pa ker je tale avto res tak strašno dolg pa neprehledni, ima tukaj zadej še kamera, senzorje, tele zračenki, tu je pa za osvetlitev tablice. Nikakor pa ne gre pozabiti tudi na platišča pa gume. In sicer tale ima 18 palčna, seveda zato, da je rob gume toliko višji, da so platišča zaščitena pred raznimi kamni, da se pač ne poškodujejo to hitro. Tele gume so Continental Cross Contact XL, se pravi, niso zdaj to tiste mesnate off-road gume, te so bolj primerne za na cesto, ampak imajo malo bolj tak grob profil, tako da zagrabijo tudi takole v vodi ali pa na kakšnem blatu. Ena glavnih novosti pa nakazuje tale značka. Biturbo značka nakazuje, da ima tale avto dve turbine, kar je prvič za Rangerja, po novem je seveda tudi manjša prostornina motorja in zdaj je 2-litrska, še zmerje seveda dizel, prej bil pa 3,2-litrski. Tale ima tudi več konjev, več navora, tako da je sami plusi, pa še enega. Letna dajatev za tale avto je 300 evra manjš, kot on prvodmu prejšnjem. Pa dejansko pri temu nisi prekrašen, da ni Raptor zaradi tega, ki ima lih tak isti motor, 213 konjev, kar so kar dobre številke oziroma super številke, pa še iz ekonomičnega vidika ima manjš porabo kot prejšnji, se pravi na račun dvojne turbine, manjš prostornine motorja in pri nama pod 10 litrov gre čist kamut. Poleg zmogljivega motorja in pa štirkolesnega pogona je po Rangerju zmogljivo tudi podvozje. Sicer tale ima na zadnjem delu še vedno listnato vzmetenje, to pomeni, da se dejansko bolj špele, če je avto zadej naložen in obtežen, ampak res hudo zgleda, kaj ga takole malo pretegnete. Pa preden skočimo na notranjosti, treba povedati, da je tale malo bolj družinsko naravnan zaradi te dvojne kabine, ki ima. V tele kabini luksuza ne manjka. Tukaj gre za paket opreme Wildtrak, ki je v bistvu najvišji paket opreme, pa še en kup dodatnema. Če začnemo tukaj na voznikovem delu, volan, seveda že poznan iz prejšnjega Rangerja, tak mesnat, ta pravo usnje, en kup kontrol ima gor, ta tudi za radarski tempomat med drugim. Potem tale voznikov del, zdaj par stran sta že dva digitalna zaslončka, na sredini je pa še zmer za hitrost analogen. Potem tale sredinski sistem, sinkov sistem seveda, pa kontrole za klimo, tukaj spodi je en kup gumbkov, ki so v bistvu značilni samo za Rangerja, za zaklep diferencijala, za upravljanje štirkolesnega pogona, potem ročica avtomatskega menjalnika, ta ima zdaj po novem 10-stopenskega, ki je v bistvu zelo fajn, zelo tak udoben, pa tudi pri porabi pomaga, ker praktično 10 prestav je res malo bratov na avtocesti. Pa tudi na sedežih oziroma v celotni kabini se vidi, da gre tukaj za malo višji nivo opreme. Prva stvar, kontrastni šivi, ki so v bistvu v barvi zunanjosti avtomobila že na armaturni plošči, pa
tale del, ki je mal glos pobarvan. Sedeži so pa v bistvu iz kombinacije usnja in blaga, ampak v tem primeru je pač konkretno več usnja pa čist za vzorc blaga. Pa tukaj seveda so tudi napisi Wild Track, da se ve. V tele notranjosti najdemo še nepar malenkosti, ki so značilne samo za tega rangerja. Med drugim tele kljukce, ki vam pomagajo pri vstopu noter, poleg seveda stopnic, ki so na voljo tamle spodaj. Potem pa tudi sedalni položaj je res visok. Voznikov sedež je tudi električno nastavljiv, tako da tukaj imamo še malo luksuza, pa tudi položaj za volanom je res tak visok. V bistvu ni tako podoben kombiju, ampak že kar malo kamionu, ker imate res občutek, da vozite nekaj ogromnega. Prej sva že omenila, da so tukaj stikala za upravljanje pogona, v osnovi samo na zadnjem par koles, potem štirikolesni pogon z višjim prestavnim razmerjem in pa še z nižjim prestavnim razmerjem. Tukaj imate na voljo potem malo več navora, da lahko splezate tudi čez kakšno višjo prepreko. Tukaj je potem za izklop start-stopa, zaklep zadnjega diferenciala in pa pomoč pri spustu, tukaj pride prav na kakšni spolski podlagi, pa če je res strm klanc navzdol. Pa če povem še eno o prostornosti te kabine, sicer je vse v črni tudi strop, tako da je občutek, da je mogoče zadeva mal manjša, ampak če vzamemo za primerjavo fokusa, je tukaj na zadnji klopi kar več prostora. Mino se najdla še način uporabe zadnjega kesona. Dva ležalnika pašeta noter kavlita in midva zdaj dejansko sred tega potočka počivava in razmišljava, kaj mora še povedati. To je taka dopustniška varianta in če govorimo o dopustu, pa če smo že vse tako po letu naravnani, tale Ranger oziroma sem videl že kar ene par različic, ki se ga da ful dober prilagoditi, se prav zadnji keson oziroma tale zadnji dio lahko prirediš v kakšne omarce, v kuhno, vse to se da vštimati, pol na streha daš recimo un šotor, ki se je v bistvu postal pol gor, pa čez avto, tako da imaš res ful opcij za dopustovate, ne? Seveda, pa so pa tukaj še tiste poslovne oziroma delovske različice, da se prevaža orodje, da se prevaža material, razno razne stvari. Zdaj pa lahko rečeva še kakšno čezvožno. Mene po pravici povedan je bilo na začetku kar malo strah, ker sediš toliko visok nad vsemi ostalimi, da imaš občutek, kot da sediš na strehi ostalih avtomobilov. Ampak zadeva je zelo preprosta. Avto je ful stabilen, udoben, mehak, ampak še vsem se pa ne nagiba to, kot sem pričakoval, kar je v bistvu en velik plus. Pa tukaj je še en kup ogromnih pomagal, sprednji nadzor prometa, radarski tempomat je po novem, pa lane assist. Tehnološko res učinkovit, pa še ena stvar je tale zadnji del, v bistvu, kaj že prej omenil Andraž, ima tale listnato zmetenje. Če je avto prazen, če nima kakšnega tovora, tako lih malo, ne lih skače, ampak ja, poskakuje, je... Ja, sploh čez kakšne grbine, lukne ali pa kaj tazga, ampak kakor je pa tukaj zadnji naložen neki, kar je v bistvu tudi njegov namen, ja, ne? Ja. Je pa zadeva pol super. Pa tako, da je že Andraž prej pojel, da se v tem Rangerju počuti sriš tako visoko in ja, je v bistvu tako, da bi gledal enega bodybuilderja, ki gre tako pa cesta ne, in imaš res tak občut mišica. Ne. Je pa ena stvar, pri tem Rangerju imaš tista vozna dinamika, ki pač ni pri drugih avtih in res uživaš nekišnih brezpotih, po struhi reke, po kamnih, tak čist drug svet je to, res. Ja, dejansko si sem ne bi upal s kakšnim tistim mestnim križancem, tudi če bi imel štirikolesni pogon, ker pač podvozje tega ne zmore. Tukaj je pa to mala malca, ampak zdaj so pa tukaj še nove opcije. Kaj se da pri podvozju še dodelati, malega dvigant, kakšne malo bolj robustne gume? Ali pa Ford ima tukaj odgovor na vse to. Raptor. In midva ga zdaj že lepo pričakujeva in upava, da ga kmalo dobiva na test, s tistim bomo pa pol probali še kaj bolj odbitega. Pa tudi za testo imamo že en plan. Točno tako. In to je to za današnji vlog, subscribejte, če še niste, pa se vidimo v naslednjem.